Glavna težava pri tem je, da ta praznik ne poznajo v naših trgovinskih partnericah. To praktično bolj kot ne pomeni, da bodo podjetja prisiljena en del proizvodnje opravljati v drugih dnevih, pač po nekoliko višjih stroških. Na drugi strani bodo torej tudi zaposleni morali narediti določene nadure. Glavna težava je pa, da mogoče to pomeni tudi delno izpad določenega nivoja prihodkov. Tako da ta poteza v bistvu s strani gospodarstva ni pozitivna. No, mi smo že ocenili, da je predlog za 2. januar kot dela prost dan zelo nestrokoven, kajti popolnoma spregleda, da je po mednarodnih primerjavah v Sloveniji že sedaj delamo manj kot v recimo državah Višegrajske skupine, za katere mi ocenjujemo, da so naša primerjalna konkurenčna skupina, gre za države od Madžarske do Estonije. Če bi veljala gola statistična primerjava, da imamo približno 220 delovnih dni in sedaj bomo delali 219 dni v povprečju, to pomeni, da moramo isto količino avtomobilov, oken, mesa in tako naprej pridelati v enem dnevu manj, kar pomeni približno slaba polovica odstotka BDP-ja. Ocenjujemo, da bi bil pozitivni učinek zgolj mogoče omejen na sektor turizma, čisto konkretno na zdraviliški turizem. Torej, konkretno, ko bi se družina odločale za nek dopust, bi morda pač še za en dan podaljšale. Tako da tukaj bi bil delno en pozitiven vpliv, vendar makroekonomsko gledano bi bil negativen vpliv večji od tega pozitivnega v turizmu. Problem je tudi te predvidljivosti, konkretno, ko planirajo določen del proizvodnje oziroma poslov, je povsem običajno v določenih industrijah, da so zadeve jasne vsaj že pol leta nazaj. To praktično pomeni, da bodo pač del proizvodnje bili prisiljeni opraviti v naslednjih dneh pač po nekoliko višjih stroških, ali pa bodo morda kakšen tekmec jim ta posel prevzel. No, predvsem bi bilo bolje, če bi se poslanci dejansko poglobili v to, kaj je v Sloveniji tisto, kar je potrebno spremeniti, reformirati, na istočasno, ko dajo bombonček v obliki 2. januarja vsem zaposlenim, se pogajajo za plače v javnem sektorju, moramo kar ugotoviti precej neuspešno in nismo zadovoljni z davčno reformo, ki ni pripeljala k višji konkurenčnosti in zanimivosti recimo za vlagatelje. Imamo težave z zdravstveno reformo in tako naprej. Skratka, kar nekaj podsistemov v Sloveniji je v zelo šibki kondiciji. Ja, trenutna vlada ni uspela pripraviti nekih predlogov za resne reforme in potem ta predlog predstavlja kot neke vrste bombonček za to, da prikrijejo nesposobnost ali pa nezmožnost, da pripravijo neke resne spremembe.